To je Tarako, ne Tarako. Tarako is the right pronunciation. Seveda nam je povsem jasno, da bomo verjetno edini v Sloveniji, ki mu bomo pravili tako. Tudi noben slovenski trgovec ga ne omenja pravilno, še reklame ime tega terenca izgovarjajo narobe. A boj z mlini na veter je pač v povezavi s Španijo nekaj normalnega. Kakorkoli, Tarako je veliki SUV, torej enoprostorec za leto 2019. Družinski avto, avto za moderne velike družine. Takšne s 3 velikimi otroki. Morda celo za več. Tarako je namreč relativno kompetenten 7-sedežnik, pri čemer vedite, da je naš 150 cm 11-letnik ocenil, da bi za izlet z njegovimi kompadreti bil v redu, na Dunaj pa se tam zadaj ne bi peljal. So pa naši mladi testniki z odliko ocenili udobje izdatno odmerjene trosedežne klopi v drugi vrsti. Tudi ko smo na sredini namestili sedež najmlajšega ocenjevalca, sta velika 2 ob strani imela več kot dovolj prostora. Torej, odlična ocena za prostor, kar je dobra novica za družine, čeprav bo centimeter pokazal, da je klasična enoprostorska Alhambra za družine s 3 majhnimi nadobudneži v otroških sedežih še vedno nekoliko boljša izbira. Tarako je sicer kar trd. Krivdo pripisujemo tudi 20-palčnim platiščem, se pa zato izredno suvereno pelje, ko si mamica ali očka izborita čas za lastne vozniške užitke. Pravzaprav nas je Tarako bolj navdušil, ko smo ga vozili bolj odločno, kot pa pri striktno umirjeni vožnji. Ob takšni vožnji se je kar malce obotavljal. V tem primeru krivdo pripisujemo dizelskemu motorju v kombinaciji z avtomatikom, ki je bil kar očitno nasprotje izkušnji z prve vožnje, ko smo preizkusili bencinsko gnanega Taraka. No, slednji je bil tudi navdušujoče varčen, kar seveda ne gre skupaj z izkušnjami, a razlika v porabi je res mnogo premajhna, da bi bilo povprečni družini stroškovno upravičeno izbrati klasično dizelsko, se pravi zvokovno bolj nadležno pogonsko izbiro. S Tarakom se torej res začenjajo neki novi časi.